pravica do čezmejnega zdravljenja je seveda povezana z implementacijo evropske direktive v naš pravni red. In ta direktiva izrecno določa oziroma izhaja iz predpostavke prostega pretoka blaga in storitev na območju držav članic EU in seveda velja za splošno vse države članice EU, dopušča pa oziroma direktiva določa, da vsaka država članica znotraj svojega območja sama ureja svojo zakonodajo. Torej direktiva direktno, neposredno ne posega v posamezno zakonodajno področje države članice. In tukaj je naša država izostala, ker ni posebej uredila rešitve tega vprašanja še znotraj naših zakonov. Mi smo že predlagali ureditev na način za spremembo točno 80. člena zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki jasno določa, da ima pacient pravico svobodne izbire zdravnika oziroma dobesedno pravico do proste izbire zdravnika. Seveda so s pravili obveznega zdravstvenega zavarovanja, ki jih sprejema ZZZS, ta pravica proste izbire nekoliko omejena in to je tista težava na našem slovenskem območju in sicer je s pravili pravica dostopa do proste izbire zdravnika omejena trenutno na zdravnike in zobozdravnike, ki delujejo v okviru javne zdravstvene mreže. In to je ta ključna zakonodajna problematika. Ravno ta 80. člen zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju bi bil potreben prenove na način, da se omogoči prosta izbira zdravnika in zobozdravnika, zdaj pod kakšnimi pogoji in v kakšnih okvirih, je pa seveda stvar razprave širše strokovne javnosti, ali bo to z vključitvijo vseh razpoložljivih zdravstvenih kadrov na območju Republike Slovenije, mora biti z omejitvijo, kadar so presežene najdaljše dopustne čakalne dobe, kot pravim, stvar strokovne razprave.